Lepo pozdravljeni, spoštovani gledalci in gledalke. Pred dnevi smo obeležili Mednarodni dan boja proti nasilju nad ženskami. Več eni najbolj razširjenih in skritih oblik kršitev človekovih pravic pa z današnjimi gostjami v tokratni oddaji Posavje na dlani. Z nami so Sonja Žugič, regijska koordinatorica za obravnavo nasilja v družini za regijo Posavje z Centra za socialno delo Krško, Zlata Zidanič, strokovna delavka varne hiše Pepcin dom Krško, prav tako z Centra za socialno delo, in Vanesa Avsec, kriminalistka v sektorju kriminalistične policije na policijski upravi Novo mesto. Lep pozdrav sem trem in seveda dobrodošla v našem studiju. V zadnjih dneh je torej veliko govora o nasilju nad ženskami, zato naj za začetek opredelimo nasilje nad ženskami. Kaj pravzaprav to pomeni, gospa Žugič? Če zdaj povzamemo definicijo, ki jo pač podaja krovni zakon za obravnavo nasilja v družini, zakon o preprečevanju nasilja v družini govori, da je nasilje vsaka uporaba fizičnega, psihičnega, ekonomskega nasilja enega družinskega člana drugim družinskim članom oziroma zanemarjanje in zalezovanje oziroma vsako telesno kaznovanje otrok. Če pa nakratko povedal, pa so to vsa ravnanja, zaradi katerih se druga oseba počuti ponižena, ničvredna, slabo, nesigurna, oziroma ogrožena. Katero nasilje je najbolj razširjeno? Zdaj prav gotovo je najbolj razširjeno psihično nasilje, ne? Ker se dejansko v vsakem nasilju, ne bo to fizično nasilje, zmeri zraven prisotno še psihično nasilje. Ne? Je pa tako, da ljudje najbolj prepoznamo in se najbolj odzivajo na fizično nasilje in na poškodbe. In kako se to začne? Kako ga prepoznati? Tako fizično kot psihično in ostale oblike nasilja? Zdaj, nasilje se začne zelo tako pritajeno. Ne? Začne se s takimi drobnimi stvarmi, ki za žrtvo niti niso od začetka še nekaj, kar bi ona razlagala si kot nasilje. Velikrat začne že, ko fant in puca skupaj hodita, pa je fant, ne vem, recimo, prepove določeno obleko, kratko krilo, recimo, ne? Pa si takrat dekle razlagati to pa zato, ker jo ima tako rad, ker jo ne želi z drugimi deliti. Ampak dejansko so to ženi taki znaki, da si jo na nek način že lasti. Potem lahko se začne ne vem, tudi s tem recimo, da ne sme grejo na pijačo recimo, ji prepove plačevanje pijače, pa vse, pa si spet takrat dekle drugače razlaga. No, ampak počasno to že neki znaki, ki lahko kažejo, kakšen bo pa njen položaj potem kasneje v življenju, kot je mogoče ustvarila skupno družino pa skupno partnerstvo. Potem pa se dejansko ponavadi, ko ali ženska zanosi, ali ko se ženska poroči, ko na nek način je moški bolj na nek način gotov, da žena pa zdaj večkrat tako odšla stran, ne, ker je le drugač taka situacija, ne, takrat pa se začnejo nasilje bolj tako, bolj vidno izvajati. Ne. Tako da lahko se začne s tem, da kar naenkrat, ne vem, prileti žena, tako ponovat se pogovarja, ta ugovarja, pa kar naenkrat klofuta prileti, pa ni nad ženski jasno, kaj se je pa zdaj zgodil. Ne. Tako da na različne načine se ne, začne nasilje dogajati. No? Ampak splošno je to, da dejansko že, če pa žrtvo pogleda nazaj, so že v tem, ko sta bila mogoče kot fant in punca, že neki elementi, ki bi jih lahko že takrat prepoznala kot začetka nasilnega odnosa. Ampak kakšni so povodi za nasilje? Zdaj, izvajalec nasilja ne rab nekih posebnih vzrokov. Ne? Lahko so to čist neki taki neumnosti lahko rečemo, ne? Ne vem, da mogoče ni prav krožnik postavljen, ni v pravem času postavljen. Ne? On dejansko lahko karkoli izrab za to, da je lahko nasilje. Ne? Ni nekih posebnih. Ne? V njegovem glavi vzadi pa je pač to njegova pravica, da pač žensko sankcionira, nadzira, kaznuje, če nekaj ni tako, ko si on pač je zamislil. Gospa Avsec, žrtve se po pomoč obrnejo tudi na policijo. Kdaj ženske pravzaprav poiščejo pomoč? Različno. Nekatere poiščejo pomoč zelo hitro, že kmalo na začetku, ko prepoznajo, da gre za neka dejanja, ki bi lahko kazale tudi na elemente nasilja. Nekatere pa vztrajajo v tem nasilnem odnosu kar nekaj časa, se ne obrnejo po pomoč na policijo, mogoče se komu zaupajo, povejo o svojih težavah, pa tudi ta oseba ne odreagira tako, kot naj bi odreagirala, ne prijavi nasilja, ne spodbuja ženske k temu, da nasilje prijavi, tako da včasih pride prijava do policije zelo pozno. Omenila bi tudi, da prihajajo tudi anonimne prijave v takšnih primerih, kjer pa nastane težava, da to je policiji zgolj informacija. Zavedati se je treba, da nasilje v družini je zadeva, ki ni javnosti splošno znana, ni dostopna, dogaja se znotraj štirih zidov.
Policija pa za dokazovanje potrebuje kup informacij, da lahko to kaznivo dejanje preišče, zato so te anonimne prijave včasih nepravilna odločitev, bi rekla. Ljudje bi mogli sodelovati, prijaviti in tudi v nadaljnih postopkih dajati informacije, da lahko ukrepamo. Kako pa poteka postopek prijave v primeru, ko dejanje prijavi sama žrtev nasilja? Žrtev se ponavadi obrne na najbližjo policijsko postajo, z njo se opravi temeljit pogovor. Zavedati se je treba, da gre za težke zadeve, težke razgovore, ki so lahko tudi dolgotrajni. Mi potrebujemo res konkretne informacije o tem, kdaj se je nasilje dogajalo, na kakšen način se je dogajalo, koliko časa je trajalo, kdo je bil prisoten, če so bili otroci prisotni, kdo o nasilju karkoli ve, če so nastale morebiti kakšne telesne poškodbe, čustvene stiske, govorimo o čustvih, o občutkih, tako da znajo biti te razgovori za žrtev res neprijetni, je pa dejstvo, da je to prvi korak k temu, da bo žrtev zaživela brez nasilja in varno. In kako lahko policija v tem primeru žrtvi pomaga? Usmerimo jo na druge institucije, ki nudijo tudi pomoč, tako psihološko kot vse vrste druge pomoči žrtvam. V primeru, da gre za nujno ukrepanje, lahko izrečemo prepoved približevanja. V nekaterih primerih je možno tudi pridržanje osumljenca in privedba pred preiskovalnega sodnika. Sicer pa z žrtvijo se pogovori, se jo spodbuja, se jo osvešča in se ji nekako pomaga na tej poti, da stopi iz tega kroga nasilja. No in če na tem mestu omenimo statistiko, koliko primerov nasilja beležite v obdobju recimo enega leta ali v nekem zadnjem obdobju? Zdaj, podatki za policijsko upravo Novo mesto kažejo, da smo letos obravnavali 93 primerov kaznivih dejanj nasilja v družini. Na področju Posavja, se pravi policijskih postaj Brežice, Krško in Sevnica, je teh kaznivih dejanj 29. Lani so bile številke generalno gledano večje, na območju Posavja pa je bilo število teh kaznivih dejanj pa manjše. Kako pa se sicer število prijav skozi zadnja leta giba v Posavju? Različno. Beležimo posamezne poraste, pa tudi upade v naslednjem letu. So pa številke nekje približno na isti ravni. Žrtve lahko nasilje prijavijo tudi državnemu tožilstvu. Kako se je gibalo število prijav v zadnjih letih, pa si poglejmo v izjavi okrožne državne tožilke Barbare Jenkole Žigante. Od leta 2008 je bil porast prijav in vloženih kazenskih ovadb za nasilje v družini. Mogoče je malo to pripisati tudi sprejetju zakona o preprečevanju nasilja v družini, spremembami policijskega zakona in pa usposabljanju policistov. Do leta 2015 je bilo prijavljenih na našem tožilstvu od 54, 29, 2013, 68 kazenskih ovadb prav za nasilje v družini. Lani in pa letos pa beležimo upad. Vendar mi to povezujemo z te upad kaznskih prijav za to vrstno kaznivo dejanje. Nasploh je upad ovadb za celotno Slovenijo, tudi za druga kazniva dejanja in mislim, da je to malce širši problem. Zakonodaja se je od leta 2008 spreminjala, tudi kasneje se je še kazenski zakonik spremenil z ukrepi, ki so bili sprejeti zaradi zaščite žrtev, to je, da imamo možnost izreka več ukrepov prepovedi približanja. Kot sem rekla, zdaj imamo tudi novo kaznivo dejanje zalezovanja, pa nove spremembe v zakonu o preprečevanju nasilja v družini. Pomemben prispevek je bila tudi Istanbulska konvencija iz leta 2011, ki smo jo mi ratificirali v Sloveniji konec leta 2015, spremembe policijskega zakona. Najbolj pa je seveda izobraževanje strokovnih delavcev, ki delamo na tem področju, da se izobražujemo, da se usposabljamo, da znamo prepoznavati vse vrste in oblike nasilja. Torej, žrtve se po pomoč lahko obrnejo tudi na Center za socialno delo. Kako jim vi pomagate? Zdaj, odvisno, v kakšni fazi se žrtev obrne, če je to pred prijavo policije, seveda spodbudimo, da, oziroma tudi mi ta korak naredimo, da nasilje prijavimo tudi policiji, ker dejansko brez tega težko zavarujemo žrtev in tudi prav je, da izvajalci nasilja pa za samo nasilje, ker gre za kaznivo dejanje, gre za kršenje človekovih pravic, se odgovarja. Sicer pa vsako žrtva najprej je naše, da poslušamo njeno zgodbo, da jo slišimo, da na nek način tudi pomagamo izrasti to, kar je doživela, kar čut.
Potem pa z njo naredimo najprej kratkoročen načrt, kar pomeni, da prvo vidimo, kaj mora vse tisto skupaj z nami, seveda pa še z drugimi institucijami biti narejeno, da bo ona zdaj kratkoročno od danes na jutri varna. Potem pa z njo naprej delamo, pa, tako mi rečemo, na tem, da bo žrtev dolgoročno varna, kar pomeni, da nikoli več ne bo žrtev nasilja. Ne? Kar pomeni, da načrtujemo tem, kako se, da se omakne na varno, recimo, če je to potrebno, potem, da jo vključimo v različne oblike psihosocialne pomoči, svetujemo, kam se lahko vključi, ali se celo pri nas vključi v neke oblike pomoči, jo vključimo v skupino za ženske, če vidimo to nekaj, kar bi pa ženska rabila. Delamo dejansko na tistem, ker izvajalec nasilja funkcionira na način, da dejansko žrtev izolira in omakne se njene vire pomoči, da dejansko te vire pomoči mi nazaj nekaj čim žrtvi pomagamo obuditi. Ob tem seveda zmeri delamo tudi izvajalcem nasilja, ker je pač en tak pomemben element za varno žrtve. Ne? Upravimo razgovor izvajalcem nasilja, ga ozaveščamo v tem njegovem vedenju in potem tudi ocenjujemo, koliko zna biti nevaren za žrtev nasilja in ga seveda pa tudi usmerjamo ustrezne oblike pomoči, da svoje vedenje spremeni. Gospa Zidanič, vi pa žrtvam nasilja pomagate z nastanitvijo v varno hišo. Kako se lahko ženska, ki je žrtev nasilja, pravzaprav obrne na vas? Tako kot je bilo že rečeno, preko sodelovanja s policijo in centrom nekako ženska dobi informacijo o tej možnosti nastanitve na varno, kjer smo potem mi sodelovko seznanjeni v tem in opravimo en uvodni razgovor, kjer se izrazi ta želja po neki varnosti, tako da mi potem namestimo gospo k nam. Redko kdaj se zgodi, da direktno nas pokličejo, vedno se gre preko nekoga drugega, no, ali je to center ali pa policija. Včasih tudi zdravstvo redko, ampak se tudi zgodi, da se obrne na nas po informacijo, na kak način lahko se ženska, ker če je mogoče njim zaupala o tem. Ne. Tako da mi potem v prostorih Centra za socialno delo opravimo razgovor, kjer jo seznanimo o osnovih pravila bivanja, seveda v spredju njena zgodba, kjer je ponovno slišana, in jo seznanimo o obliki samega bivanja, o hišnem redu, seznanimo o tem. In jo potem odpeljemo na to lokacijo, če nima lastnega vozila, no, drugače se pa poslužujemo tega ali z taksim ali pa preko nas, da se nastani k nam. Kakšni pa so pravzaprav pogoji za sprejem v varno hišo? Zdaj, konkretni pogoj je samo to, da je žrtev nasilja. Ne? Ni pogoj, da je to zdaj fizično nasilje, tako kot je bila že prej gospa Žugičeva omenila, zelo velike psihičnega nasilja in tudi to je nevzdržno za življenje v nekem odnosu. Tako da pogoj je v bistvu, da je žrtev nasilja, katerikoli oblike. K nam se nameščajo ženske različne starosti, torej ni neke starostne omejitve, tudi ni državljanstvo pogoj ali pa ne vem, sredstva za preživljanje, tudi niso pogoj. K nam pridejo z otrocmi, ne? Tako da to ni zdaj pogoj glede tega. Tako da pri nas potem nastanemo v tisto neko osnovno obliko življenja v hišo, tako da pogoj je v bistvu samo kot žrtev nasilja, no? da navaja to. Ne? Kako pa je stroški, ki nastanejo? Jih žrtev sama krije? Kako je s tem? Ja, delovanje samega zavetišča je v bistvu sofinancirano z Ministrstva za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti v večinskem delu, potem pa seveda strani lokalne skupnosti, občina Krško, občina Brežice, Kostanjevica in Sevnica in donacije. Tako da je to za delovanje samega programa, ker delujemo kot program. Potem je pa strani uporabnice, prav tako je prispevek uporabnice, to pomeni 30% od denarne socialne pomoči za samsko osebo, torej to je nekje manj čez 80 evrov no, mesečno. In potem za posameznega otroka je še doplačilo, ne? 10% socialne pomoči. Tako da z temi sredstvi, ki jih uporabnica plačuje, plačuje v bistvu samo bivanje v hiši, torej komunalni stroški, torej ena taka režija bi rekli. No? Sama poskrbi za hrano, seveda z našo pomočjo, ker zelo dobro sodelujemo z lokalnim župnijskim karitasom, kjer so nam zelo veliko nam pomagajo z svojimi dobrinami, z Rdečim križem, tako da tudi mi v sklopu programa, koliko zmoremo v obliki donacij ženskam, omogočamo to, da imajo neka sredstva oziroma v obliki živil.
drugače pa ženska bistvo za samo življenje poskrbi sama, ne, za hrano. Gospodinstvo si samo vodi. Kako pa ženske sicer sprejmejo nastanitev v varni hiši, kako se soočajo s to spremembo okolja? Ja, različno. V prvi vrsti je prisoten strah, in to je zelo težko razbiti v začetni fazi. Ne? Ko pridejo k nam, so dostkrat prestrašene, ne vejo, kaj bo zdaj to sledilo, ali to je ena oblika zapora, bo smela sploh veniti iz hiše. Kakšen je zdaj ta, kljub temu, da so seznanjene, ne, s tem hišnim redom, imajo vedno to, da to je zdaj institucija, ne, ki ima neka pravila. Seveda najbolj jih je strah, a jih bo storilc našel. Ne? Tako da v začetem tednu, 14 dni, v bistvu delamo žrtvi v smislu tega enega varnostnega načrta, da je seznanjamo, da je varno. Ko enkrat ženska to občuti, da je na varnem, da ima eno strokovno pomoč, se to počasi, seveda, ne zgine. Ne? Strah je vedno prisoten, ampak se dela na tem, da ga v bistvu nekako sprejme in da dobi s pomočjo teh informacij strokovnih, ki jih dobi od nas, da nekako lažje preživiti odbivanje v hiši. Tako da ene so pa zelo vesele, tudi ko pridejo k nam, končno sem na varnem, lahko mirno spim, lahko jem za mizo, brez da me kdo prekinja, oziroma lahko si skuham, kar želim. Tako kot je gospa Žugičeva rekla, to se gre včasih za banalne stvari, ki se rodi nasilje. Ne? Tako da so tudi temu hvaležne, da je to eno varno, mirno okolje. Ne? Ampak kako je poskrbljeno za varnost v varni hiši? V prvi vrsti moram reči, da imamo te izdelane protokole z našo policijo, kjer zelo dobro sodelujemo z njimi in smo povezani, tako da tudi seznamo policijo o namestitvi same ženske pri nas, zgolj zaradi same varnosti, da policijska postaja je seznanjena, da je pri nas nova namestitev, če so kakšne posebne okoliščine, še to povemo in opišemo. Drugače za žensko seveda tudi pri nas v hiši, ko stopi, izdelamo individualni načrt bivanja za vsako žensko posebej, ker je vsaka zgodba seveda različna. In isto na en način varnostni načrt. Torej, kaj bo ženska storila, ko bo recimo šla v službo, ko bo šla po nabavo živil, če bo bila opažena, ali pa da bo opazila, da jo nekdo zasleduje, ali pa da ji grozi. Tako da na ta način poskrbimo žensko, da jo seznanjamo, da jo osveščamo glede tega in seveda s temi protokoli sodelovanja s policijo in z varnostno službo, kjer imamo tudi sklenjeno sodelovanje. Ne? Ali so ženske vključene v kakšne druge dejavnosti, na primer, kako poteka bivanje v varni hiši? Samo bivanje v varni hiši se nekaj, to je ena oblika institucije, ne? Ja. V obliki individualnega načrta. Mi osmislimo to življenje tako, v prvi vrsti je, da se opolnomoči v smislu tega, da bo naprej normalno živela. Potem so dejavnosti v obliki delavnic, torej, da so neke tematske delavnice, ali ne vem, na delo, na samozavesti, na samopodobi, na krepitvi tega, da je vredna, da lahko tudi ona zmore sama, ne. Torej, v obliki delavnic, v obliki razgovorov, s tem, da so vključeni tudi prostovoljci za druženje, za razbremenitvene dejavnosti, torej, so to ene oblike delavnic, kreativnih delavnic, kulinaričnih, v tem smislu. Drugače, prostovoljci res so namenjeni v bistvu kot enim druženjem. Ne? Tako da dan po dan nimamo nekak tematsko časovno razdeljene dneve, zaradi tega, ker so tudi, tako kot sem rekla, zgodbe različne in potrebe žensk različne. Ne? Sploh, če so še tukaj otroc, je potrebno te dejavnosti še prilagoditi k temu, da tudi je za otroke poskrbljeno. Ne? Kako je sicer z otroki, ko že govorite o otrocih, kako je s tistimi, ki so šolo obvezni? Za šolo obvezne otroke vedno se, seveda, v prvi vrsti sodelujemo z pristojnim centrom, iz katerega ženska prihaja. Ne? Ni nujno, da je to vedno samo krški center, ne? Ker smo regijska varna hiša. Se povežemo z centrom, kjer se tam upravljajo razgovori glede stikov v prvi vrsti in potem naprej na sodišče. In povežemo se z matično šolo. Če je potrebno res, da je otrok res bil tudi živel v nevarnosti, da se ga začasno izključi iz rednega šolanja, potem pri nas v hiši, ali pa nadaljuje normalno naprej v svoji matični šoli, iz katere je šel, če ima ženska svoje prevozno sredstvo, da ga lahko tam vozi ali preko javnih sredstev, da je to omogočeno.
V primeru, da prihaja pa iz drugega okolja, smo pa tudi zelo dobro sodelujemo z šolo iz okolja, v katerem je varna hiša. Smo pa z njimi povezani, tako da se otrok lahko vključi v nadaljno šolanje v to šolo ali v vrtec. Ne? Ampak to so potrebni pogovori, razgovori, tako da ni vedno enostavno, je pa ta možnost. No? Gospa Avsec, kako je sicer v primerih nasilja, kjer so vpleteni tudi otroci, kako je glede obravnave nasilja, glede policijske obravnave? Otrokom vedno posvečamo veliko pozornosti. Zavedati se je treba, da vsak otrok, ki živi v družini, kjer se pojavlja nasilje, je žrtev nasilja tudi sam. Zakonodaja ima posebej predpisan člen v kazenskem zakoniku zanemarjanje otrok in mladoletnih oseb in surovo ravnanje. In v vsakem primeru mi zbiramo obvestila tudi v zvezi s sumom, da je bilo storjeno to kaznivo dejanje na otroki. Poudarila bi, da otroci si zaslužijo mirno in varno življenje, brez nasilja, zato so odgovorni starši in pa vsi ostali odrasli. Tako da centri za socialno delo, šole, vrtci so še posebej zavezani k tem, da vsak sum kaznivega dejanja tudi redno prijavijo in tudi teh prijav je kar nekaj, ki jih dobimo strani šol. Vključimo se v obravnavo, seveda takoj vključimo tudi center za socialno delo in poskrbimo za to, da je tudi otrok varen in živi v varnem okolju. Kdo so pravzaprav povzročitelji nasilja? Ali obstaja nek tipičen povzročitelj, gospa Žugič? Zdaj, tipičnega povzročitelja ni. Ne? Predvsem, mogoče bolj, glede na tudi, kako veljajo stereotipi, ne? Kaj še ne je bil v družbi, ne? Povzročitelj nasilja dejansko, vse raziskave so pokazale, da bi bil to recimo osebe nižjega socialnega statusa, ki imajo težave z alkoholom, ki so nizko izobražene, brezposelne, dejansko raziskave na to niso pokazale, ampak so to osebe, ki dejansko so eni izmed nas, recimo. Ne? Tako da gre predvsem za osebe, ki so prepričane, da imajo pravico biti nasilne in imajo zelo močne te patriarhalne vzorce. Ne? Tako da mož, ki je glava, ne? Ki pač odraja, kako bo v družini, žena pa je njegova lastnina in on ukazuje in nadzira. Ne? Tako da naša raziskava, ki je sicer 20 izvedena, to je edina slovenska raziskava, kar zadeva nasilje v družini, pokazala, da so pač to moški, ki so mlajši, nekje od 36 do 45 let, predvsem najpogostejši izvajalci nasilja, zaposleni, saj najmanj srednjo stopno izobrazbe, tako da ni nega tipičnega počitelja nasilja, ampak dejansko tisti tipičen, dejansko glih, ali pa če rečemo, da je tipičen, no, glih, no, je glih različen teh stereotipov, ki jih tega v družbi tako hitro pojmujemo. Ne? Kakšni pa so ti stereotipi? No, tukaj sem že omenila, ne, da so to pač osebe, ki imajo, ki so brezposelne, ki so ponavadi imajo hude težave z alkoholom, ki so ponavadi še hitro pripadniki recimo drugih vir, ker se dejansko tudi v tej raziskavi ni pokazali. To je predvsem tisto, kar se je tako dolg verjame, pa še zdaj verjame recimo, tako da včasih neko se zgodi, da nek, ne vem, nas sosed, ki tako imamo tako pozitivno sliko o njem, ne, ker ne moremo verjeti, ne, da bi se njemu to zgodil, ali pa najdemo več vzroko, da ga upravičujemo, ne, se, bi se to lahko tudi meni zgodil. Ne. Kako se pa pravzaprav nasilje stopnjuje? Nasilje se dejansko tako stopnjuje v tej smeri, zdaj mi govorimo o krogu nasilja. Ne. Ja. Govorimo tako, da dejansko se začne tako dogaja, da se neka napetost v družini začne naraščati, nekaj se začne dogajati, si čutijo, da nekaj se bo zgodil. Potem ta napetost narašča, pride do izbruha nasilja, če mor sledi eno tako obdobje obžalovanja, ko je izvajalcu nasilja grozno žal, da je bil nasilen, se opravičuje, žrtvo takrat verjamo, da mu je res žal, ker naenkrat je to nek drug moški pred njo. In potem nastopi obdobje medenih tednov, ko je spet vse lepo, žrtvi se zdi, da je spet tako, kot je bilo na začetku in potem se ves krog spet ponovi. Ne? Ponovno pride do naračanja napetosti, izbruha in tako naprej. Zdaj je ponovno tako, da nasilje dejansko se stopnjuje, v tej smeri čez dalje hujše. Ne? In to se tudi pri vseh žrtvah vidko govorijo. Ne? Da prvo je to en udarc, potem so ti udarci lahko že vsak dan, ne? Ali pa zmerjenje vsak dan. Ne? Tako da, ko mi ocenjujemo, ko delamo načrte žrtvi, je dejansko to naše vprašanje, ne? Ali ona sama zaznava, da se nasilje stopnjuje, ne? Ker ponavadi je tako, da potem pride lahko tudi do najhujšega. Ne? Ampak zakaj ženske ne zapustijo nasilnih partnerjev? Ali gre za strah, ali gre za ekonomsko odvisnost, ali za kaj drugega? Zdaj, vzrokov je več, ne? Gre za preplet vsega skupaj, ne? Od ekonomskih vzrokov do straha, ne? Do tega,
kaj si ženska dejansko želi za sebe pa za družino, koliko je dala nek investirala v svojo podobo ali pa podobo družine, ne? Ker vemo, da na ženske se ne okveže, da če družina ne uspe, je vsi nekaj, ki prvo iščejo krivca v ženski. Ne? Tako da z roko, zakaj ženska ne uide, prvi fazi siguren strah, ne? Ker tukaj so velike prisotne grožne, če boš ošla, bom te našel, bom te ubil. Ne? In dejansko ženska verjame v to neznansko moč izvajalca nasilja. Ne? In je to en pomembnih vzrokov, zakaj ne odide. Potem so tukaj otroci, prepričanje, da če bo pa odšla, bo pa otrokom vzela očeta, kar se dejansko na nek način tudi ne zgodi, ne? Tako kot je že sodelavka omenila, ne? So tukaj in stiki in vse. Ne? In življenje v nasilji je za otroka slabše kot ne vem kaj. Ne? Potem je tukaj ta ekonomska odvesnost, si ne predstavlja, kako bo preživela, kako preživela sebe in otroke. Po drugi strani tudi neko odloce za nekaj čist druzga. Ne? Ti si dejansko v tistem okolju se na nekaj čin vse navajen, ne? In nekaj, kar se ti pač dogaja. Ne? Tudi rečemo, da so nasilni odnosi, so zasvojitveni odnosi. Ne? Zdaj si pa ti nekrat dan na to, da greš recimo, ne vem, v varno hišo, kjer si kar nekrat v eni sobi, ne veš, kaj bo jutri, boš imel stanovanje, ko bo za otroke poskrba, tako da zakaj ženske ne odidejo, je to in razlog. No? In je res to težka odločitev, ne? Zato trebajo pomoč drugi, da lahko to in se odločijo in spelijo, da odidejo. No, kako lahko ženska dokaže, da je partner do nje nasilen, pa si pogledajmo izjavi tužilke Barbare Jenkole Žigante. Za dokazovanje nasilja je zelo pomembno pričanje oškodovank, oškodovancev. Brez tega pričanja zelo težko dokazujemo to vrstno kaznivo dejanje, zaradi tega, ker je potrebno dokazati podrejeni položaj čez daljšo časovno obdobje. Če se odpove pričanju oškodovanka, je ta podrejeni položaj zelo težko dokazati na podlagi objektivnih znakov nasilja, kot je recimo telesna poškodba, fotografija telesne poškodbe, zaznava, da je bila, ko je dala prijavo v stiski, vendar mi to stisko rabimo dokazati v daljšem časovnem obdobju. Nasilje v družini, če gledam s tožilskega vidika, se preganja lahko v dveh oblikah. Za lažje primere, za primere, ko nekako je interes žrtev, da ohrani družinsko skupnost, partnerski odnos, se lahko tožilec odloči in zadevo odstopi v postopek odloženega pregona, kjer mi uporabljamo največkrat možnost, da uporabimo nalogo, da se storilca napoti na psihoterapijo, na nenasilno komunikacijo, na trening socialnih veščin, s tem, da se odpravijo te posledice, da on uvidi napačno svojih ravnanj in da spremeni svoje ravnanje do družine in da lahko drugače potem zaživijo. Včasih je dobro, da celo oba partnerja se vključite v tako psihoterapijo in pa da pridobita te komunikacijske veščine. Za hujše primere, dolgotrajnejše primere, z hujšimi posledicami gremo neposredno v kazenski pregon, to pomeni vložimo zahtevo za preiskavo in potem obtožbo in potem dosti krat, če so pogojne obsodbe, zopet damo nalogo ali da je prepoved približanja osebi še naloga ali da se vključi na kakšno zdravljenje, če gre odvisnost, odvisnost in nasilja gre ta z roko v roki največkrat in pa da se nasilneža tudi vključi te psihoterapije, nenasilno komunikacijo in podobne treninge. Gospa Žugič, kdaj lahko ženska zaprosi za brezplačno pravno pomoč? Zdaj, brezplačna pravna pomoč je dejansko, se uveljavlja dejansko na sodiščih. Ne? Lahko ženska dejansko zaprosi kadarkoli na nek način, recimo, ne? Važen je, recimo, kako je pač ekonomski status oziroma glede na dohodke. Ne? Zdaj, posebej pa je še opredeljena brezplačna pravna pomoč v zakonu o preprečevanju nasilja v družini, kjer pa lahko ženska zaprosi, ne glede na to, kako je finančno preskrbljena, na podlagi sam našega mnenja oziroma mnenja Centra socialno delo, da je ogrožena. To pa gre za ukrepe, ko lahko po zakonu o preprečevanju nasilja v družini predlaga sodišču, da izreče izvajalcu nasilja prepoved približevanja ali pa izselitev iz skupnega stanovanja. V tem primeru pa lahko sem na podlagi torej tega našega potrdila podana sodišče na okrožno sodišče, tukaj pa nas v Krškem vlogo in ni pač nekaj čim pravna pomoč pripada. Zdaj je bil tudi sprejeta še novela zakona o preprečevanju nasilja v družini, kjer je pa celo to možno, da ne se za te ukrepe po zakonu o preprečevanju nasilja v družini, da lahko zaprosi za brezplačno pravno pomoč, ampak če center socialno delo oceni, lahko dobi tudi brezplačno pravno pomoč za postopek razveze, zaupanja otroka in tako naprej. Kako lahko sami pomagamo, če vemo, da nekdo v naši bližini doživlja nasilje? Ali smo dolžni nasilje prijaviti?
za institucije, ne, to, kar je že krivdolistka, gospa Vanesa omenila, mi smo dolžni glede na uradno dolžnost po zakonu, imamo dolžnost, da vsako nasilje prijavimo. Pri, dejansko pri okolici gre pa bolj za moralno dolžnost, da se nasilje prijavlja. Ker na nek način potem tudi, če mi vidimo, da se nekje dogaja nasilje, pa vemo, na nek način za vsako nadaljno nasilje pa nosimo neke vrste soodgovornost. Tudi prej sem že omenila, da problem nasilja je za žrtvo prevelik, da bi ga lahko sama rešvala. Zato je tako pomembno, da bi se tudi ljudje v okolici odzvali. Zdaj, verjamem, za policijo je anonimna prijava včasih večji problem, recimo, za nas pa ne. Ne? Mi na vsako prijavo dejansko je dober, ker lahko vstopimo v družino. Ne? Tako da jaz bi vsega posameznika pozvala, da če ve, da se kje dogaja nasilje, če ne zmore z imenom in sprejinkom sporočiti to, pa naj anonimno sporoči, oziroma včasih je žrtvi tudi to že velik, da nekdo prestop do nje, pa je reče, lej, vem, kaj se dogaja, pa tep, kako ti lahko pomagam. Ker žrtva ponovati tako, da izvajalca siljah izolira, prepričajo v tej svoji brezkrajni moči, tako da je ta korak lahko tudi za neko žrtvo zelo pomemben. Gospa Avsec, nekaj ste že povedali o prepovedi približevanja, pa vendarle, kako poteka postopek prepovedi približevanja, kar se tiče policije? To je ukrep, ki nam ga nalaga zakon za zaščito žrtve. Da se žrtvo zaščiti, njeno življenje in pa tudi, da se prepreči nadaljne nasilje. Je samostojen ukrep, ne obstaja nobene vloge, katere bi lahko žrtvo na policijo podala in zahtevala prepoved približevanja in so tudi podani pogoji, kdaj se lahko izreče. Kršitelj mora biti zaloten pri storitvi kaznivega dejanja ali prekrška z elementi nasilja, ali morajo obstajati utemeljeni razlogi, da je to dejanje storil. Hkrati pa mora obstajati nevarnost, da bo še naprej ogrožal življenje, varnost ali pa osebno svobodo žrtve. Izreče se neposredno ustno na kraju kršitve, izreče jo policist in v 6 urah potem izda še pisno odredbo, ki se izroči kršitelju. V tej odredbi je navedeno, komu se ne sme približati, na kakšno razdaljo, določena je razdalja največ 200 metrov, traja ta ukrep 48 ur. Ta ukrep obsega tudi to, da je prepoved nadlegovanja po telekomunikacijskih sredstvih. V določenih primerih je prepoved izrečena tudi do otrok. Mi odredbo potem pošljemo v presojo preiskovalnemu sodniku, ki lahko ta ukrep potrdi, spremeni ali pa zavrne. Lahko ga pa tudi podaljša do 10 dni in običajno se to tudi zgodi, da je ukrep podaljšan do 10 dni. Po izteku oziroma 3 dni pred iztekom tega 10-dnevnega roka ima pa žrtev sama možnost sodišču predlagati podaljšanje ukrepa, prepovedi približevanja, pri tem mora predložiti posamezna dokazila o tem, da se je nasilje dogajalo, morebitne kršitve, in sodišče ima možnost, da ta ukrep podaljša na skupno 60 dni. Kako pa poteka nadzor nad spoštovanjem prepovedi približevanja? Policija lahko nadzor opravi kadarkoli, ob kateremkoli času, na krajih, kjer so v odredbi navedeni, da se jih ta kršitelj oziroma storilec ne sme približati. Navadno tudi z žrtvam se dogovorimo, da v primeru, da zaznajo, da je storilec prekršil prepoved, takoj obvestijo policijo. Policija takšnega storilca iz kraja odstrani, če ne upošteva ukaza, da se odstrani sam, izreče se mu najprej globa. V primeru, da vsega tega ne upošteva, imamo tudi zakonsko možnost pridržanja do 12 ur, vedno pa obveščamo o vseh kršitvah tudi sodišče. Gospa Zidanič, koliko časa lahko pravzaprav ženska ostane v varni hiši? Samo bivanje je lahko najdlje do 1 leta. Seveda so izjeme, ker se tudi podaljša, ne? Za mesec, dva ali pa tako, če ženska recimo da opremlja stanovanje, da gre na svoje, pa potem pač podaljšamo, torej izjemoma. Drugače pa do 1 leta. S tem, da je čas bivanja pri ženskah zelo različen, ne? Odvisno od pomoči, katere potrebuje in od tega v bistvu kakšni postopki še kje tečejo. Ne? Tako da tudi, če je umestna prekinitev, da ona odide pa pride nazaj, se ne šteje ta čas, ne? Če recimo odide za mesec pa pol, da pride nazaj. V tem, da smo povezani tudi z drugimi varnimi hišami,
To mogoče tudi zaradi vprašanja, ki ste mi ga prej postavila glede same varnosti. Če je ženska odkrita na lokaciji, ne, kar se tudi se je že zgodilo, smo povezani z drugimi varnimi hišami po Sloveniji in naredimo takojšno premestitev v drugo varno hišo. Ne. To je recimo glede samega bivanja in varnosti, da imamo tudi ta protokol izdelan, da se povežemo z drugo, najdemo lokacijo, uredimo hitro premestitev, če je res ogroženo, življenjsko ogroženo. Ne. Kako pa sicer pripravljate ženske na življenje izven varne hiše? Ali jim pomagate recimo pri iskanju stanovanja, pri iskanju zaposlitve? Tako, kot sem že omenila, za žensko izdelamo ta individualni načrt, ker ga v bistvu ona nekak mi pomagamo v smislu tega, da jo usmerjamo. Ona pa išče te možnosti, kaj si sploh želi še nadalje. In če išče stanovanje, seveda jo preko svetovanja, preko tega, da jo usmerimo, da išče stanovanje, da išče službo, da ji pomagamo pri pisanju prošen, pri, ne vem, na kak način mora, da ji pomagamo, recimo, ko pride na razgovor za službo, na kak način mora to, tako imamo, recimo, tudi take načine, ne, pomoči. Drugače pa je to osmišljeno v tem individualnem načrtu, kjer ga potem skozi nekako evalviramo sproti tudi, ne, je bilo doseženo, ni bilo, kakšni so recimo bili vzroki, da neka stvar ni bila dosežena, kaj še mogoče manjka ali pa da jim je še na nek način svetujemo. Tako da to je v samem bivanju in seveda tudi po poteku bivanja pri nas. Je pa možnost, ki imamo tudi v okviru programa, skupino za ženske žrtve nasilja, v katero so vključene, če seveda same želijo, po poteku bivanja pri nas, kot tudi tiste, ki še so pri nas v program nameščene. In potem lahko tudi pridejo kot ena oblika psihosocialne pomoči, pomoč bivšim uporabnicam, imamo to med tako imenovano, ne, da se potem one odločijo in se še vedno dobivamo, ampak največkrat je pa v obliki te skupine, ker se odločijo, da želijo še, ali pa čutijo pri sebi, da mogoče še želijo z nami sodelovati in se lahko na nas še vedno obrnejo. No, v letošnjem letu Pepcin dom obeležuje 25 let delovanja. Koliko ženskam in otrokom je v tem času nudil zatočišče? Zdaj, celotna številka 388, to je 185 otrok in 203 gospe. Tako, delujemo, se rečem, res je, tale obletnica 25 let je že kar ena lepa doba. Smo edino zavetišče na regiji Posavja, ampak sprejemamo pa tudi ženske iz drugih varnih hiš, ne, ali pa iz drugih regij. Tako da, ja, veliko zgodb je že bilo povedanih v našem zavetišču. So med temi ženskami, ki prihajajo v varno hišo, tudi ženske, ki so se večkrat vrnile? Ja, tudi to se zgodi. Tudi, da recimo odidejo od nas nazaj v okolje, v katerega so odšle in so se potem nazaj vrnile. Kot je bilo omenjeno, to ni pogoj, mi ne pogojujemo in ne obsojamo. Če se ženska želi vrniti nazaj, jo seveda seznanimo s tem, še posebej, če je prisoten mladoletni otrok, o teh posledicah, ne, ki so možne in o teh odločitvah, o odgovornosti nje same, da se vrača nazaj v nasilno okolje. Seveda seznanimo tudi pristojni center o tem, da se gospa vrne nazaj, če gre za mladoletnega otroka, ker mi smo tako povezani z pristojnimi centri, ker smo vključeni oziroma tudi lahko predlagamo za kakšne time medinstitucionalne, ker tudi sodelujemo na teh timih in seznanjamo centre v zvezi s tem. Tako da to ni pogoj, če se gospa odloči, da gre nazaj ali kam drugami, v drug odnos. In je tudi tam bilo nasilje, se lahko vedno vrne pri nas. In ja, bilo je rečeno tako na nacionalni ravni, da do 30% teh, bom rekla, v narekovajih povratnic, ne? Kar pomeni, da ne obsojamo in je to pač se zgodi in se lahko vrne še vedno k nam. Ne? Je vedno sprejeta pri nas. Ne? Kako pa sicer ocenjujete, kako je področje boja proti nasilju nad ženskami urejeno pri nas? Ali so potrebne še kakšne spremembe, gospa Žugič? Zdaj, nasilje nad ženskami je pač problem, ki ima svojo zgodovino in tudi, verjetno, bo še imel
tudi ima še dolgo zgodbo, vrte se bo še dogajalo in dogajalo. Ne? Tako da predvsem potrebno biti ves čas pozoren, da nas ne zavedajo, da smo že veliko naredili, pa je to področje zdaj urejeno, ampak da smo skozi pozorni in da dejansko skozi se tudi zakonodaja ustrezno spremenja tudi zdaj. Tako kot sem že omenila, je bila sprejeta novela Zakon o preprečevanju nasilja v družini, ki je dejansko še ojačal pravice žensk in še bolj dela na tem, da dejansko tisti, ki so odgovorni, tudi izvajalci nasilja, sprejmejo odgovornost za nasilje, ne pa tako, kot je bilo do zdaj, recimo, da so žrtve mogle dejansko in umikati se od doma in vse zdaj dejansko lahko žrtve na različne načine prispeva k temu, da izvajalec na nek način sprejme to odgovornost, od tega, da se mu prepove, da bi se ji približval, v okviru tega tudi mogoče lahko sodišče zdaj ponavljam celo izvajalca nasilje na poti ustrezne programe pomoči oziroma da te spremeni to svoje nasilno vedenje. Je pa vsekakor treba biti pozoren še na druge ranljive skupine. Tukaj mislim predvsem osebe s posebnim potrebami in pa starejše osebe, kjer je tudi nasilje veliko se jim dogaja in je mogoče še bolj skrito in neopazno. Ne? Tako da je tukaj še veliko, veliko dela, ne? Tako da nikoli ne bo zmanjkalo. Kakšna prihodnost pa čaka žrtve nasilja, ki to prijavijo in kakšna prihodnost čaka tiste, ki tega ne storijo? Zdaj, žrtve, ki prijavijo nasilje, ne? Čeprav včasih tako, nekatere ustrajajo do konca, nekatere odnehajo, se vrnejo nazaj, ne? Ampak vsaka prijava pomeni neko spremembo. Ne? Nekaj se v sistemu spremeni in nekaj je drugač. Prav gotov se ženska saj nekaj opolnomoč, pa mogoče lažje drugač proti tistih situacijah hrana, izvajalc nasilja nek način, tudi sliš, da to, kar dela ni urje, tako da tudi, če ne pride do tiste spremembe, nič več nasilja ali pa ženska ne odide stran, se ne razvijeta, do nekaj sprememb pozitivnih pride. Za tiste ženske, ki pa pač dejansko na nek način ostaja v nasilnih odnosih, se moče niti ne odloča ali pa nima dost podpore, da bi spregovorile, dejansko pa lahko pričakujemo samo, da bo čez dalje slabše. Ne? Še hujše, če so v družini še otroci, ker otroci dejansko ne samo, če so oni neposredno žrtve nasilja, pomeni, da so oni tisti, ki dobivajo udarce ali pa zmerjanja. Že samo, če gledajo, kaj se med staršema dogaja oziroma kaj oče dela mami, za njega nad njim se izvaja s tem hudo nasilje. Tako da mora pa tudi dejansko bo šlo naprej, v naslednje generacije. Ne? Ali bojo pri fantih večkrat vidimo, da so pač pa tisti, ki na nek način vstopajo vloge izvajalcev nasilja, so nasilni do svojih partnerk. Hčerka, ženska pa ponovat pa prevzema nek način kar spet vloge žrtve. Ne? Si iščejo na nek način partnerje, ki bojo ponovno uprizorili to zgodbo, ki so jo doživljali že v otroštvu. Tako da je res pomembno za vsako žrtvo nasilja, čeprav se mi zavedamo, kako težki je ta korak in kako težko ga je narediti, je dobro, da bi to naredila, no, in da bi jo spregovorila in da bi si poiskala pomoč. No in za konec še vprašanje za vse tri. Kaj svetujete ženskam, ki so žrtve nasilja, vendar še niso zbrale dovolj poguma, da bi to dejanje prijavile, ali pa tega vse komu zaupale? Tako kot sem že rekla, svetujemo, da naj nekomu povejo. Naj nekomu povejo, naj prosijo za pomoč. Zdaj tudi zakon omogoča, da imajo v vsakem postopku, ki je vezan na nasilje, imajo nekoga lahko ob sebi. Tako da, kar mi lahko svetujemo z vidika Centra socialno delo, da naj spregovorijo. Gospa Zidanič? Strani varne hiše lahko samo rečem, ja, potreben je pogum, potrebna je moč, potrebna je odločitev, ampak to prinese eno drugo izkušnjo. To zavedanje, da zmorem, pa da imam to moč, da se odločim in da povem. Za spregovoriti je resnično včasih potrebno najti osebo, kateri zaupati. Ne? Ali je to neka prijateljica svojc, mogoče še pa najlažje zaupam nekomu, ki ga še ne poznam. Ali je to na policiji, na centru ali pa na kakšni nevladni organizaciji, kjerkoli nekdo je tist, ki bo prisluhnil zgodbi in ji pomagal. Odločitev mora sprejeti sama. Ampak tako, kot je bilo danes povedano, živeti v nasilnem odnosu, to ne pomeni, da se bo spremenilo kaj na boljše. Ampak se bo samo še bolj poglabljalo in poglabljalo, tako da svetujem vsem ženskam in vsem žrtvam nasilja praktično. Ne? Obstajamo institucije, obstajamo ljudje, ki bojo slišane te zgodbe njihove in jih bomo lahko usmerili v neke oblike pomoči. Gospa Avsec, kaj pa vi svetujete žrtvam nasilja? Jaz bi pozvala vse žrtve nasilja, da naredijo ta prvi korak, ki je res težek, ampak je prvi korak k boljšemu življenju. Pridejo na policijsko postajo, nasilje prijavijo. Mi smo odprti 24 ur na dan, interventna telefonska številka, tako kot anonimna telefonska številka, kot tudi vsa vrata na policijskih postajah. Če so še naprej v dvomih,
Najobiščejo tudi našo spletno stran, si preberejo še enkrat informacije o tem, kako prijava poteka. Gor imamo tudi neke brošure, kjer se lahko preberejo, kako se žrtev počuti in kdaj sploh žrtev dejansko je. Tako da naj preverijo še enkrat še te podatke in naj se oglasijo pri nas. No, tako, s tem pa tudi zaključujemo današnjo oddajo. Spoštovane gostje, zahvaljujem se vam za obisko studiju in za tale pogovor. Hvala lepa. Vam, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, pa le še hvala za pozornost in nasvidenje do prihodnjič.